Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. Tek je velik vprašaj. Vsak dan te vpraša, ali boš danes mlahal ali boš močan, je misel, ki jo je izrekel kanadski maratonec Peter Maher. Tisti, ki radi tečejo, najbrž izberejo moč. In teči pravzaprav sploh ni tako težko, le če si dovolj ustrajen. Ko pride enkrat v navado, je to del življenja. Tekaško bo v Novem mestu obarvan tudi zadnji konec tedna v septembru, več o tem pa seveda z gostoma. V studiju pozdravljam in voščim lep dober večer Primožu Kobetu, vodji projekta oziroma prireditve Novomeški polmaraton. Dobar dan. Dobar večer. In pa Marjanu Hribarju, direktorju zavoda Novo mesto. Dobar večer. Dobar večer. Letos je nekako v Novem mestu zdrav duh veje, vse v znamenju štukljevega leta, ki promovira šport. Je ta duh prisoten med meščani? Zdrav duh v Novem mestu, mislim, da je prisoten, ga lahko opazimo na ulicah, sprehajalnih stezah. V zadnjem mesecu sem opazil ogromno tekačev, tako da mislim, da se priprave na maraton uspešno potekajo. V Novem mestu zdrav duh samo letos ali tudi sicer, bi rekli? Ja, Novo mesto ima zelo bogato športno tradicijo. Seveda, tukaj moramo se spomniti začetkov sokolskega gibanja, že 130 let je tega. Samo o tem delu bi lahko imeli najmanj eno, če ne več oddaj. Prav pa je seveda, da se ozremo v prihodnost in poskušamo v bistvu na bogati tradiciji graditi športni duh. Vidimo, da številne športne ekipe in društva, bom rekel, krojijo slovenski vrh. Imamo tudi nekaj vrhunskih športnikov, ampak danes bomo verjetno govorili o širših aspektih samega teka in o pomenu, ki ga Novomeški maraton pri tem ima. Torej, omenjali smo štukljevo leto, Novomeški polmaraton prvič ravno v tem letu. Kako pomembna je pravzaprav ta zapuščina Štuklja za, recimo, za športnike, pa tudi za vse ostale potem? Mislim, da v bistvu je zapuščina Levna Štuklja zelo pomembna za športnike, predvsem pa za ostalo prebivalstvo Novega mesta in Slovenije. Namreč njegova zgodba je res navdihujoča in leta 96 na olimpijskih igrah v Atlanti je kot 97-letnik, skoraj 100-letnik navdušil cel širni svet. Kdo se ne spominja tistih njegovih lahkotnih korakov, ki so plod njegovega življenja, dela in pa tudi discipline. In mislim, da to mora biti vzgled vsem športnikom in pa tudi občanom, občankam, namreč, da se po njemu zgledujemo. Prej ste omenjali Sokole, tudi on je bil eden od njih. Verjetno so oni prav tisti, ki so potem na nek način bili to gonilo športa, da je danes tak razvoj, kakršen ga pač poznamo. Ja, Leon Štukelj se je imel za telovadca. Telovadec je pomenilo nekaj več ali pa nekaj drugače kot samo športnik. Tako da predvsem pa bi se tukaj strinjal s Primožem, ne, on je dejansko živel asketsko in v bistvu to je nek recept za zdravo in harmonično življenje. Mislim, da je svojo pojavo res osvojil srca celega sveta in je resnično lahko marsikomu za vzgled. Njegova samodisciplina, strogost, ponižnost v enem delu in hkrati, bom rekel, neko zavračanje potrošništva. Vse te vrednote so pri njemu bile zelo, zelo izrazite in so lahko za marsikoga, za vse nas pravzaprav zelo koristne. Torej, Novomeški polmaraton, to je v bistvu srednja tema, o kateri bomo danes govorili. Tudi Novomeški polmaraton, recimo, da bo čez nekaj let del zgodovine oziroma tudi sedanjosti Novega mesta. Zakaj ste se pravzaprav odločili, da takšno prireditev pripeljete v Novo mesto? Ja, mislim, da je v bistvu Štukljevo leto bilo res primeren začetek ali pa primerno leto za začetek take
prireditve. Namreč v jugovzhodnem delu Slovenije ni neke večje prireditve polmaratona in v bistvu letošnjo leto je bilo tisto, se mi zdi, pravo za začetek in upamo, da bo novomeški polmaraton tudi naredil zgodovino v naslednjih letih. Namreč smo zelo zadovoljni, da smo v prvem letu k sodelovanju uspeli povabiti oziroma se je prijavilo na tek toliko novomeščanov oziroma dolencev, ki jih je ta prireditev, če lahko rečem, nekako vzbudila oziroma privabila k gibanju. Verjetno je torej to ne samo kot tek pomembno za mesto, ampak tudi sicer v celotnem pogledu z vseh vidikov. Ja, zagotovo. V bistvu to, kar si želimo, je seveda aktivirati mesto na vseh segmentih. Šport, kultura, turizem in zagotovo maraton ima svoje mesto. Jaz namenoma govorim o maratonu, ker sem prepričan, da se bo tudi nekoč zgodil pravi maraton in pravijo, da gremo v to smer. Ja, gre za eno aktivacijsko moč. Živimo v čudovitem okolju, urejenem, gospodarsko, močnem okolju. Seveda tudi vidik varnosti je tukaj nekaj samoumevnega. Ne? Marsikje po svetu temu ni tako. In tek je neverjetno gibanje. Tudi sam sem tekač že vrsto let in resnično, kdor še ni začel, mogoče tudi z moje strani poziv, ta reka tekačev, ko te ponese na eni taki prireditvi, je res en nepopisen občutek zadovoljstva in veselja in nečesa, da si sam naredil nekaj res dobrega. Verjetno ste zadovoljni, kot ste že prej omenili, da v Novem mestu veliko ljudi trenira oziroma se pripravlja na ta tek, da ste spodbudili na nek način to gibanje, spodbudili rekreacijo v Novem mestu. Hkrati pa seveda bodo sem prišli potem tudi od drugod. Ja, seveda. V Novem mestu poznam kar nekaj tekačev in ko sem gledal te prijave, sem opazil ogromno nekih tekačev ali pa znancev, ki ne tečejo redno oziroma niso redno v teku in sem prav vesel, da smo spodbudili s to prireditvijo k udeležbi in pa tudi k treningu, kajti trening je bistvo tega, se pravi gibanje, bistvo ne sama prireditev, sama prireditev je češnjica na torti, ampak to, da cilj je bil, da v bistvu novomeščane dvignemo v njihovi telesni pripravljenosti oziroma da jim serviramo ta pomen gibanja, ki ga je tudi Leon Štukelj poudarjal v vsakdanjem življenju. Vemo, da sedaj v tem času se gibamo čez dalje manj, imamo v bistvu sedeča dela in gibanje in pa tek predstavlja neko tisto protivtež temu in moramo nekako Slovence pa dolence ozavestiti, da je v bistvu tek neke vrste telesna higiena, ki je tako nujna, kakor je umivanje zob, na primer. Ko ste že... ja, tako, na nek način, ali pa vsaj gibanje, kakršnokoli pač tako, že. Tako je. Kaj pa recimo priprave? Omenjali ste trening, omenjali ste vse to. A je recimo zdaj še dovolj časa, da se nekdo odloči, da potem konec septembra preteče ta tek, ali je to zdaj že malo vseeno prepozno? Ja, to je zelo relativno vprašanje oziroma odvisno od njegovih nekih predispozicij oziroma izkušenj z športom. Pripravili smo v bistvu aktivnosti za vse generacije. Tisti, ki se ne čutijo toliko pripravljene, se lahko udeležijo pohoda. Letos tisti, ki bi rekel, občasno tečejo in so mogoče malo mlajši, mogoče tudi malo lažji, lahko nekako pretečejo teh 8 kilometrov okrog Novega mesta. Jaz mislim, da jim bo uspelo. Tudi nekaj časa je še za trening. Tisti, ki pa v bistvu imajo več izkušenj, pa je tudi možnost prijave še na pol maraton.
Namreč prijave zbiramo še do 15. septembra po tisti cenejši ceni in pa tiste zadnje prijave zbiramo do 25. septembra. Namreč kasneje zaradi organizacijskih razlogov ne bo možno se več prijaviti in verjamem, da tistemu, kateri ne bo to storil letos, mu bo malo žal in bo v bistvu komaj čakal drugo izvedbo novomeškega polmaratona. Omenjali ste prijave. Jasno je, da je že prijavljenih precej več kot 600 tekačev za ta nedeljski del, torej za 8,8 km in pa za pol maraton. Se pravi, na nek način se vam zdi, da verjetno je torej ta izvedba še bolj upravičena, kot je bila recimo na začetku, ko je bila to samo še ideja. Ste zadovoljni s prijavami? Ja, jaz mislim, da v prvem letu moramo biti zadovoljni s to številko. Mislim, to je le reka tekačev, govorimo samo o nedeljski izvedbi, se pravi pol maraton in pa rekreativni tek. Mislim, da moramo biti s tem zadovoljni, jaz sem osebno zadovoljen in nas tako pričakovanjih, tako kot smo pričakovali. Naslednjo leto pa verjamem, da se bo številka še dvignila. Torej, že nekaj časa omenjamo to soboto, nedeljo, torej dogajanje je na nek način strnjeno ne samo v nedeljo, torej ne posvečeno samo polmaratonu in pa rekreativnemu teku, ampak tudi na nek način, bo to na nek način širši dogodek. Tako je. Spravi, kot sem dejal, poskrbeli smo za vse generacije in pa telesne pripravljenosti, zato v soboto vabim Novomeščane na brezplačen pohod po okolici Novega Vodem, pohod po okolici Novega mesta. Hoja bo nekje za 2 ure do 2 ure pa pol. Pohod je lahek oziroma srednje težek, primeren tudi za družine. Na Novem trgu pa bo prizorišče dogajanja, sobotno prizorišče. Začeli bomo ob 15. uri z zbiranjem prijav, še zadnjih prijav za otroške teke. Namreč za otroške teke se je potrebno tudi prijaviti preko internetne strani www.novomesto21.si. In tako bomo nekako ob 3 začeli do 4 še zadnjimi prijavami, potem pa 16.15 začenjamo z otroškimi teki, otroškimi, se pravi predšolskimi teki, šolskimi teki in srednjošolskimi teki. Trasa teka, otroških tekov bo okrog Novega trga. Štart in cilj pa bo na samem parkirišču na Novem trgu. To je, kar se tiče tega športnega dela. Pripravljamo pa tudi večerni koncert, katerem bo pa več povedal Marjan. Tako, torej, zvečer ste se nekako zavzeli, da ne bo to torej samo na nek način športna prireditev, ampak da morda pritegnete še ostale, ki pa ne bodo tekli, recimo. Ja, zagotovo. Zavod Novo mesto, skupaj s Primožem, smo soorganizatorji oziroma partnerji v projektu. Poskrbeli bomo za res odličen program. Uspelo nam je privabiti, jaz mislim, da res odlične izvajalce glasbe. Lahko napovem danes, da bomo gostili Čuke, ki so dokazano pač spadajo na takšne prireditve in sejo dobro voljo. V nadaljevanju pričakujemo en odličen koncert Društva mrtvih pesnikov, ki bodo združili moči z Andrejem Šifrerjem. To je tudi neka novost pri glasbenem ustvarjanju. In bom rekel, tretji izvajalec je skupina Help. Tako da smo prepričani, da nas čaka en zelo, zelo lep sobotni večer. Poln dogajanj, poln dobre volje. Nekaj, kar si Novo mesto zagotovo tudi zasluži. Spravi, se vam je zdelo pomembno, da na nek način to še nadgradite, torej vse športno dogajanje še s tem večernim delom? Seveda. Po informacijah, ki jih imamo, kar nekaj tekačev bo prišlo že v soboto in v bistvu tukaj pa posegamo že malo na področje turizma športnega in to je tudi naša želja, da pridejo v bistvu obiskovalci iz Slovenije ali pa iz ostalih držav in spoznajo Dolenjsko, spoznajo Novo mesto. Novo mesto bo v kratkem seveda dobilo še lepšo podobo in
v bistvu ta srednjeveški trg, ki je dejansko največji v Sloveniji. Novo mesto ima veliko nekih mejnikov, ne, in to želimo povezati in združiti v neko kakovost življenja, ki jo živimo mi, domačini, in jo želimo deliti tudi z obiskovalci oziroma turisti. Torej, na nek način novomeški polmaraton tvabilo vsem nek še dodaten razlog, da pride v Novo mesto, potem pa seveda še z tega turističnega vedika si ogledajo in hkrati povedo drugim, da pridejo še drugi tudi drugo leto. Tako je. Mi smo zelo veseli, no, da imamo v Novem mestu Olimpica, Primoža Kobeta, ki dor se kadarkoli ukvarja s športom, ve, kakšen dosežek je dejansko prilet na olimpijske igre. V zadnjih, rečemo temu, 20 letih je bilo na olimpijskih igrah dejansko samo peščica novomeščanov. To je neka naša skupna zaveza tudi za naprej, da bomo poskušali v bistvu vzgajati športnike in nuditi pogoje, da bodo dejansko postali vzorniki mladim, tako kot je Primož in morda Igor Primc, kolesari, Gora Štangal in ostali, ki so bili na olimpijskih igrah. Tako da to je ta duh olimpizma, ki se je začel z Leonom Štuklom, ki ga nosimo v sebi in moramo biti na te stvari ponosni. In jaz sem zelo vesel, no, da smo tukaj strnili moči in to sploh ni bilo vprašanje, to je bilo v eni minuti odločeno, da gremo z vsemi, z vsem znanjem, z vso energijo, z vsemi resursi skupaj in naredimo res en čudovit vikend. Verjetno ravno z tega vidika tudi pomembno, torej, da že otroci en dan prej tečejo, da torej tudi od njih vzgajate v tem duhu. Potem pa sledi ta nedelja, kjer sta glavni prireditvi oziroma glavna prireditev novomeški polmaraton. Kako bo izgledala nedelja? Tisti, ki pridejo teč, lahko bodo tako ali tako prišli. Kaj pa recimo ostali? So vabljeni k progi, da si ogledajo, da navijajo za svoje ali za vse pravzaprav, ki bodo tekli? Seveda, v bistvu novomeški polmaraton je tako velika prireditev, da v bistvu bo že vključevala ogromno novomeščanov pri sami izpeljavi tega dogodka. Vendar bo pa poskrbljeno tudi za navijače. Namreč proga novomeškega polmaratona pride v tako, da večkrat pride skozi po Sajdlovi cesti, se pravi večkrat mimo štartno-ciljnega prostora, tako da bo ves čas zelo zanimivo na tem delu. Poleg tega pa pripravljamo tudi nekaj navijaških con v posameznih krajevnih skupnostih, če lahko tako rečem. Tako da bodo v bistvu ob progi bučna podpora navijaških skupin in pripravljamo tudi, da bo v bistvu nekaj posebnega tukaj na Dolenjskem. Namreč želimo poudariti to dolenjsko noto, ki mislimo, da je zelo pomembna, mogoče ne nam, novomeščanom, ampak drugim, ki pridejo, da podarimo svoje, bi rekel, dolenjske stvari oziroma posebnosti, ki jih imamo. In eno od teh bo že mogoče harmonike ob progi, potem darilo, buteljka, cvička, ki se jo bodo mogoče razveselili tisti iz bolj udaljenih krajev. Tako da mislimo, da bomo s tem privabili v prihodnjih letih tudi nekaj več tekačev. Torej ste res poskrbeli za cel ta spekter. Tako je. Kaj pa omenjali ste že traso? Jo je bilo težko začrtati, težko določiti, kje zdaj teči, glede na to, da je Dolenjska pravzaprav lepa povsod? Izredno, bom rekel, izredno iz tega vidika, ker Dolenjska je zelo gričevnata in neprimerna za, bom rekel, manj primerna za maraton oziroma polmaraton. Namreč veliko lažje je vsem tekačem, če tečejo po lažji progi, kot pa po neki težji progi. Zato sem porabil kar ogromno časa, da sem se v bistvu, da je prišlo do te proge, ki je zdaj. Se pravi, bilo je treba nekako uskladiti interese po lepi progi, ki je obdana z nekimi navijači,
in pa ki je speljana in katere ceste je možno sploh zapreti. Tako da v bistvu smo naredili progo v, če lahko rečem, v črki B, se pravi najprej en krog, manjši krog, 8,8 km, ki gre, štarta se na Sajdlovi cesti, gre skozi Bršlin po novomeški obvoznici do Kulandije, skozi Mačkovec, mimo tovarne zdravil Krka in nazaj na Sajdlovo cesto. Tukaj je cilj rekreativnega teka, polmaratonci pa nadaljujejo naprej skozi Šmihelski most proti Srebrničam do Lok, kjer grejo čez Leseni most v Zalog, Češčo vas in potem tukaj je en del približno 1000 metrov makadama skozi Groble, Cegelnico, Bršlin in nazaj. Tako da smo vključili ta lepši del ob Krki in pa ta mestni bolj del širši, kjer so širše ceste in tudi primerne za večje število tekačev. Zelo ste bili vpeti v organizacijo, tako vi deloma, tudi v zavodu. Boste tudi vi morda se pridružili tekačem, odtekli polmaraton v Novem mestu, morda rekreativni? Mislim, da sva obljubila to. Mislim, da enostavno moramo to, oziroma si že oba želiva to narediti in jaz upam, da bom uspel tako stvari urediti, da bom tudi jaz lahko nastopil. Ja, jaz bom tudi tekel 21 km, ker pač jih imam nekaj že pretečenih. Tudi en pravi maraton, no, pred leti in ja, z veseljem bom šel na 21. Žal bom zamudil cilj, ne? Prihod v cilj najboljših, ker bom takrat jaz verjetno nekje zadaj, ampak ja, taka zaveza je bila in ja, bomo tekli, ja. To niti ni tako pomembno, kdaj se pride v cilj. Je za tiste, ki si želijo nek doseči nek čas zmagati, pa verjetno je pa cilj, da prideš v cilj in da rečeš, pretekel sem ta polmaraton ali maraton v končni fazi. Ja, najprej moram Marjanu reči, da si bo lahko pogledal posnetek tudi na televiziji vaš kanal. Res je. to je prva stvar. Druga stvar pa ja, cilj ni samih maratonov, polmaratonov, ni tekmovanje. Je tekmovanje s samim seboj in svojimi zmožnosti, ne pa tudi sama rezultatska uvrstitev. Bolj gre za premagovanje lastnih mej in lastnih sposobnosti. Po drugi strani pa tudi ocenjevanje svoje pripravljenosti. In tek je zelo pravičen, v bistvu nagrajuje tiste, ki so pridni, pa kaznuje tisti, ki so manj pridni. Tako da zmeri pa je priložnost za napredek. Tako da v bistvu leta pri teku niso ovira. Tako da gotovo. Gotovo je še priložnost za napredek in za izboljševanje svojih mej, rezultatov. Omenjali ste torej ta prenos na naši televiziji, torej vsi gledalci, ki pa ne bodo mogli teči ali iti ob progo, da si bodo lahko v živo tek pogledali na naši televiziji. Ja, tako je. Zelo sem vesel, da v bistvu z dijaki šolskega centra Novo mesto pod strokovnim vodstvom njihovih profesorjev pripravljamo prenos celega maratona. Namreč imeli bomo nekje 11 kamer, mobilnih in pa statičnih, tako da bomo lahko prenašali cel tek, ki je v bistvu prava redkost v Sloveniji, pa tudi v svetu, namreč to je kar težji organizacijski zalogaj in prav vesel sem, da poleg Ljubljanskega maratona, mislim, da v Sloveniji ni tekaške preizkušnje, ki bi bila na televiziji, tako da sem prav vesel, da nam je že v prvem letu uspelo to uresničiti in se prav veselim tega. Ja, to je tudi za lokalno in regionalno televizijo kar velikega pomena, torej, da lahko prenaša tak tek. Nismo se nič dotaknili dejavnika, na katerega sicer ne moremo vplivati, pa vendarle tam bo. To je vreme. V vsakem vremenu?
Ja, za tek ni ovir, je samo dobro vreme, vedno dobro vreme. Namreč pred kratkim smo bili na pol maratonu v Celovcu in res je deževalo, ampak v bistvu tekači so bili izredno zadovoljni v cilju, seveda na štartu ne toliko, kaj ti bilo je, lepo jih je hladilo in dosegli so res odlične čase in bili zelo veseli. Tako da vreme ni uvera, tek bo v vsakem primeru, tudi otroški teki, nismo iz sladkorja, tako bom rekel, tekači. Kaj pa večerno dogajanje sobotno? Ravno tako. Imamo plan B, ki upam, da se ne bo uresničil, ampak večerno dogajanje, se pravi celoten glasbeni program, bo v vsakem primeru, tako da imamo, v bistvu v tem primeru bomo pač postavili šotore na Novem trgu in bo stvar tekla enako naprej z istim programom, tako da nas ni ničesar strah. Ker se počasi že bližamo v koncu oddaje, morda, ko ste omenjali, vreme ni ovira, bodo pa nekako ovira na cestah. Torej, bodo zapore, ker tek pač je, to je takšna prireditev, ko ne moreš teči ob prometu, torej bodo morali biti pozorni tudi vozniki. Ja, v bistvu bomo imeli zapore z obvozi in pa nekaj pa zapor tudi brez obvoza. Namreč med 10. urom in pa 10.50 bo overan promet na cesti, bo rekel po novomeški obvoznici, na relaciji Bršljin proti Mačkovcu, se pravi proti obvoznici. Tukaj se bo v bistvu nekje pričakujemo zapore okrog 15 do 20 minut. Cesta se bo takoj odpirala, ko bodo pač tekači odtekli mimo. Zato je tudi v bistvu v tem delu, ki je najbolj prometen, tečemo na začetku skozi ta del, ko so tekači še nekoliko skupaj. Kasneje pa bo zaprta državna cesta proti Straži, se pravi proti Srebrničam. Tukaj pa bo obvoz, urejen obvoz skozi Prečno, pa potem čez Bršljino okoli Novega mesta. Tako da bo pa ta obvoz nekje med 10.30 in 12.30 uro. Tako da naprošam voznike, da upoštevajo reditelje in navodila policije za promet. Čisto za konec, če tole vprašanje prej, gospod Hribar že omenil maraton. Je torej vaša želja, vaša? Bom rekel, dolgoročna. Jaz bi rad razvil to prireditev čim bolj, zajel čim več aspektov. Predvsem pripravil po eni strani dobro tekmovanje, po drugi strani zajel vse generacije in telesne pripravljenosti, vključil čim več društev, akterjev in dejavnikov, vključil tudi spremljevalni program, na katerega sem zelo vesel, da je letos ob novomeškem polmaratonu, da je res to neka festival gibanja, ki ga imamo in pa dobre volje v Novem mestu. To je še sovpada tudi z Evropskim tednom športa, tako da verjamem, da bo 29. in 30. septembra v Novem mestu res pestro, res vse v tem tekaškem športnem duhu. Tako da najlepša hvala vama za obisk v studiju in za vsa pojasnila. Hvala. Hvala. Vam, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, pa če boste morda tekli ali rekreativni tek ali polmaraton, želim hitre noge. Vse gledalce pa še enkrat vabim torej k prenosu teka na vašem kanalu. Začeli ga bomo v nedeljo do poldne nekaj pred 10. uro. Torej, lepo vabljeni. Za nocoj pa hvala za pozornost in prijeten večer. Thank you.